Štovano predsjedstvo, dragi predsjednik, goste, i sveda lijepo zdravo sam nam i uspjeh. Danas smo iz Postojne prišli iz Vemi automobili. Na srednji smo prišli iz Vemi autobusi. Namreč, ko smo priče o vsem tem dogajanju v državnem zboru, pravzaprav razmišljaš, zakaj si se podal na to pot, zakaj si sploh pristal na to, da greš notri, ko vidiš, koliko je vse zlagano, koliko je hlinjenja, koliko je hinavščine, koliko je negativne energije. Prav zaradi tega smo šli, ker smo drugačni, ker smo pozitivci. Zato smo se tudi odločili in tudi želimo pozitivno delovati. Da pa ne bi to razmišljal, da je to res, kar se piše, da Zoran Janković ni znal sestavljati koalicije. Ta koalicija, ki se danes sestavlja, je bila sestavljena že davno. In tudi tista ad hoc koalicija, takrat isto sredo 21. decembra, ni bila kar tako ad hoc. Že v predvolilni kampanji so vse desne, pa nažalost tudi leve, nekatere stranke, nastopale proti Zoranu Jankoviću. Torej, skratka, vsi proti Zoranu Jankoviću. Rezultat je bil tak, da je Zoran Janković zmagovalec. Nas učijo v parlamentu, tiste, ki smo novi, da ne poznamo parlamentarne poštevake. Parlament vendar se stavlja v stranke, ljudje se volili stranke, ne ljudi. Vprašajte ljudi, koga se volili. Ni res. Ljudje se volili in so hteli konkretno osebo po imenu Zoran Janković, da vodi slovensko vlado. Vodi pa zaradi tega, ker ima vizijo, ker ima program, ker ima pogum in ker ve, da se iz te države lahko kaj naredi. Kamo je pa drugi? Ponuje nam stare obraze, kot je bo še danes povedal. Sestavljajo koalicijo na podlagi takih pisem, ki so jih nekateri predsedniki tudi lokalnih odborov pošiljali okrog nekaterim društvom, posameznikom, vplivnim posameznikom in so, kjer so napisali Jankoviči s 55 milijonskimi dolgovi, upniki jih preganjajo v sodišču, bla, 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 vse to, kar danes slišimo in vidimo v rumenem tisku. Torej, tako so tisti potencijalni naši partneri razumeli pojavo Zorana Jankovića. Ustrašili so vse, ker je pršel nov lisjak in so ustrašili za svoje kokuši. To je dejstvo. In tudi, ko me ljudje cukajo, kličajo, se jezijo, dejansko to mislijo iskreno. Pravijo pa, kaj se pa zdaj grešite? Pa ne možeš povedati, da ta koalicija je bila v bistvu sestavljena že predvčerajšnjo. Ne danes, ne to. Nisem tako uspešni, da je Rjavec včeraj prišel na pogajanja, pa je že vse usklajeno. Lahko jutri že podpišejo, tako naprej. Skratka, hočem povedati, da to je bilo že dogovorjeno in se nadaluje ta politika vsi proti Zoranu Jankoviću. Rezultat tega je, da nam bodo danes sestavljali koalicijo oziroma vlado, luzari. Tisti, ki niso sposobni zmagati na obenih volitvah, so pa sposobni potalnega političnega delovanja, če ne drugače, tudi na ta način, da poslancem vzemejo ustavno pravico, da glasujejo. Torej to je tisto, kar se nam zdaj ponuja kot alternativa in nekoga moramo kar skozi strešno lino pripeljati za to, da postane predsednik vlade in pa to naj bila vlada, ki bi Slovenijo rešila. Skratka, smo v tem vendar še enkrat ponavljali. Ne bodimo žalostni, bodimo optimisti, zavedamo in bodimo ponosni na tisto, kar nam učitev, ti sestrice, med njimi tudi spoštovani moj tudi predsednik Janez Stanovnik, sedi tudi tukaj. Pozdravljam. In povem vam, da marsikdo je imel tudi tisti, ki govori o stricih in govori o stricih, so imeli tudi strice in tete, pa tudi strice v Kikrcah.
Glede naša nadaljnega dela, ne glede na to, bi le predlagal, da ko bomo organizirali te naše lokalne odbore širom po Sloveniji, da dajmo si postaviti ambiciozne programe, ne samo programe, te, ki, v katerih govorimo zdaj pri sestavljanju koalicije, ampak tudi programe na lokalni ravni. Postavimo zelo jasno cilje, postavimo strategije, kako bomo tudi lokalne oblasti, oblast prevzemali. Mi smo reči, da Postojni je že postala depresivna, že 16 let imamo neprestano na oblasti desno stran. Ljudje so pa na volitvah pokazali, da se želijo spremembe. Vendar odvisno je od nas, zato se moramo tako organizirati tudi na lokalnih nivojih, ne samo zaradi infrastrukture in zaradi volivcev, ampak zato, da bomo tudi pokazali, da tudi lokalnem okolju lahko marsikaj spremenimo in naredimo bolje. Sam sem nam smo leto, kot vredno nekateri veste, vodil civilno iniciativo za to, da smo pravzaprav preprečili, da bi Postojnska jama šla v roke kam drugam. Zbrali smo v 14 dnevih 30 tisoč podpisov. To je bil čisti dokaz, da ljudje, če imamo neki cilj, želijo, da se ta cilj ne samo, da se ga postavi, ampak se ga tudi realizira. Vendar to ni dovolj. Mi imamo takih ciljev polno po Sloveniji. Polno in v glavnem mestu, in na okolju, in na lokalnih nivojih. Zato se dajmo te cilje postaviti in ohranimo ta pozitiven odnos, želje po spremembah, želje po boljšem, in skratka, postanimo rojeni zmagovalci.